Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah Nove 24 TV. Zbor članstva kot najvišji organ stranke LMŠ se bo danes sestal na daljavo in odločal o tem, ali bo prišlo do združitve stranko Gibanje Svoboda. Gre tako za še zadnje korake pred pripojitvijo strank LMŠ in SAP Gibanju Svoboda. V stranki Alenke Bratušek se bodo o podobnem koraku odločali na dopisnem kongresu, ki bo potekal med 13. in 15. junijem letos. Če bosta obe stranki izrazili interes za združitev, se bo z njuno odločitvijo na to seznanil še kongres Gibanja Svoboda. Obe stranki bosta prenehali obstajati, Gibanje Svoboda pa bo postalo njun pravni naslednik. Formalno združitev vseh treh strank je tako pričakovati še do konca tega meseca, združitveni kongres pa pred jesenskimi lokalnimi volitvami. Združevanje se je sicer pričelo že kmalu po letošnjih državnozborskih volitvah, ko je premier Golob napovedal, da želi sestaviti močno levosredinsko stranko, s katero želi osvojiti jesenske lokalne volitve. Včeraj se je iztekel rok, ki ga je vlada Roberta Goloba določila ministrstvom za dostavo seznamo vseh na novo zaposlenih v zadnjih dveh letih. Slednje bo po mnenju predsednika vlade najtransparentnejši način pregleda, ali so pri zaposlovanju nastala odstopanja od ustaljenih norm. Trenutno se najbolj mudi izvesti spremembo zakona o Slovenskem državnem holdingu in RTV Slovenija, sledile pa naj bi tudi sistematizacije v nadzornih svetih družb v državni lasti. Prav tako se na včerajšnji dopis seji vlade sprejeli še spremembe sklepa o ustanovitvi Nacionalnega inštituta za javno zdravje, da so tako zamenjali direktorja Milana Kreka. Sprememba zakona o RTV Slovenija bo tako omogočala, da se po hitrem postopku zamenja programski oziroma nadzorni svet javnega zavoda. Spremembo zakona o SDH pa so zavili v potrebo po ureditvi statusa DUTB, ki bo življenjska doba potekla konec leta in bo pridružena SDH-ju. Današnji dan je posvečen Primožu Trubarju. Za spominski dan utemeljitelja knjižnega slovenskega jezika in pobudnika oblikovanja zavesti o enotnosti slovenskega kulturnega, jezikovnega in političnega prostora je bil izbran domnevni datum njegovega rojstva. V predsedniški palači bo ob državnem prazniku dan odprtih vrat. Obiskovalce bo sprejel in nagovoril predsednik republike Borut Pahor. V občini Velike Lašče pa na dan Trubarjevega rojstva praznujejo občinski praznik. Ob tej priložnosti na Trubarjevi domačiji pripravijo dogodke, ob katerih se spominjajo svojega rojaka. Ob 18. uri se bo na Trubarjevi domačiji na Rašci začel tradicionalni literarni večer Društva slovenskih pisateljev, kjer se bodo srečali in predstavili dobitniki slovenskih literarnih nagrad in priznanj. Bodo pa po vsej državi potekale tudi številne druge prireditve, predavanja in razstave. Ruski zunani minister Sergej Lavrov je na obisku v Turčiji, kjer naj bi s turškim kolegom Mevlutom Čavušoglujem govorila o možnostih za odpravo ruske blokade ukrajinskih pristanišč in obnovo izvoza velikih zalog hrane, saj se v ukrajinskih silosih nahaja več kot 20 ton žit. Uradna Ankara sodeluje v pogajanjih med Ukrajino, Rusijo in Združenimi narodi glede dogovora, ki bi omogočil vzpostavitev pomorskih koridorjev in obnovo izvoza iz ukrajinskih pristanišč ob Črnem morju. Doslej je bilo zaznati napredek, obisk Lavrova pa naj bi bil namenjen dodelavi zadnjih tehničnih podrobnosti in uradni potrditvi dogovora. Če bo do tega tudi res prišlo, bo Turčija, ki ima skupno pomorsko mejo tako z Rusijo kot tudi z Ukrajino, vzpostavila posebne koridorje za ladje z ukrajinskim žitom ter poskrbela za njihovo spremljavo. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski je na konferenci, ki jo je organiziral časnik Financial Times, povedal, da zmaga za Ukrajino pomeni ponovno pridobitev celotnega ozemlja, tudi tistega, ki so ga pred začetkom invazije že nadzirale ruske oblasti. Ob tem je pozval Zahod naj se zaveže k dolgotrajnejši dobavi orožja, s čimer bi se vojna hitreje končala. Orožje Ukrajini sicer zagotavljajo Združene države Amerike, Združeno kraljestvo in Nemčija. Čeprav daje prednost zmagi, izbojevani na bojišču pa ostaja Zelenski še naprej odprt tudi za diplomatska pogajanja. Boji v Donbasu pa se med tem nadaljujejo. Ruska stran je tako včeraj sporočila, da nadzoruje stanovanske soseske v Severodonecku, kar pa je Zelenski v svojem rednem videonagovoru zavrnil in dodal, da se razmere v zadnjih 24 urah tam niso bistvene spremenile, odpor proti ruskemu okupatorju pa da se nadaljuje. Poglejmo sedaj še vreme. Krajevne plohe in posamezne nevihte, ki so včeraj zvečer zajele večji del Slovenije, so zjutraj prenehale in nastopila je kratkotrajna razjasnitev. Kaj torej še napovedujejo meteorologi, pa v vremenski napovedi.
Popoldne se bo od zahoda delno razjasnilo. Najvišje dnevne temperature bodo od 20 do 24, na Primorskem okoli 26 stopinj Celzija. Ponoči se bo postopno spet pooblačilo. Krajevne padavine in posamezne nevihte se bodo zjutraj razširile na večji del Slovenije. Jutranje temperature bodo od 10 do 16 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno in deževno, popoldne bodo padavine slabele in do večera večinoma ponehale. Zapihal bo severni veter, ki bo močnejši na severu in vzhodu države. Temperature bodo od 12 do 18, na Primorskem do 20 stopinj Celzija. Prišli smo do konca novic, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Hvala za vašo pozornost, mi pa se zopet vidimo ob 14. uri, ko bomo veseli vaše družbe. Do takrat pa nasvidanje.